STEM učno enoto z naslovom Kako izboljšati življenje stanovalcev Centra starejših občanov Medvode smo izvedli medpredmetno v okviru TIT, matematike, kemije v 9 učnih urah z 21 učenci 8. Razreda. Za ta izhodiščni problem smo se odločili, ker na osnovni šoli Preska razvijamo prostovoljstvo in krepimo medgeneracijsko sodelovanje znotraj šole s Centrom starejših občanov Medvode in lokalno skupnostjo. Hkrati pa smo želeli polepšati korona čas starostnikom v Centru starejših občanov Medvode. Na začetku učne enote so učenci v Google Formsih izpolnili samo evalvacijo za veščini sodelovanja in reševanje problemov, za kateri smo kriterije uspešnosti z učenci se oblikovali že v prvi učni enoti. Na to smo si z učenci ogledali videoposnetek, na podlagi katerega so po skupinah v Padlet zapisali naslednje probleme. Stanovalcem CSO Medvode je dolg čas, so osamljeni, se premalo gibajo. V nadaljevanju so učenci za dane probleme poiskali rešitve. Izdelava visoke grede, mini vrtička, družabnih iger in mini projektorja. Učenci so morali v Padlet zapisati kriterije uspešnosti za izdelek in izdelati načrt. V naslednjih 5 urah so učenci na naravoslovnem dnevu izdelali izdelke, jih predstavili, se medvrstniško vrednotili in s pomočjo obrazcev samo evalvirali napredek izbranih veščin. Izdelke smo izročili stanovalcem v Centru starejših občanov v Medvodah. Učiteljice smo ponosne, da smo dali učencem priložnost, da pokažejo svoje znanje, spretnosti in vrednote. Najbolj nam je bilo všeč, da smo lahko reševali življenjske probleme in da smo se lahko naučili na drugačen pa bolj zanimiv način, pa da smo lahko sodelovali s sošolci in pa delali po skupinah. Všeč mi je bilo, da smo se lahko znajdeli sami in da smo vse delali sami in uporabljali znanje pri različnih predmetih in da smo zdaj ponosni na svoje izdelke in da zdaj znamo bolje sodelovati in reševati probleme.